Skupina gejev in lezbik je bila zahrbtno napadena med literarnim večerom. Na knjigo in na skupnost je padel kamen. V naši družbi je pustil krvav vtis. Naloga vseh nas je, da ne dopustimo, da tako ostane. S podpisom za odprto družbo se zavezujem k spoštovanju človekovih pravic za vse, k nediskriminaciji in vse to bom podpiral tudi v svojem delovanju. Z nami je ministrica za kulturo, gospa Majda Širca. Najprej najlepša hvala, da ste se odzvali našemu povabilu. Preden podpišete peticijo proti homofobnemu nasilju in za odprto družbo, me zanima, kje smo delali napake ali pa kje so nekateri delali napake, da se je točno na 18. rojstni dan države, v kateri živimo, zgodila taka stvar, ki se ni zgodila prej, ne v 18. letih, ne pred osamosvojitvijo. Kje dela napako človeštvo, ko nasilje prepoznava kot očitno legitimen način komunikacije in bivanja in kaj je problem v vrednotah, ni problem v nas, ni problem v meni, ni problem v tebi. Ne znam odgovoriti. V žalosti, v jezi in v razočaranju ne znam odgovoriti na to vprašanje. Zdaj, ko boste podpisali peticijo, boste podpisali tudi stavek, da se s podpisom zauzemate za odprto družbo, za spoštovanje človekovih pravic in da boste to podpirali tudi v vašem delovanju. Konkretno, na kakšen način? V bistvu sem že davno podpisala sama pri sebi to zavezo in jo ne bom in jo nisem nikoli prelomila. Upam, da to velja tudi za druge in da takrat, ko bodo drugi potrebovali pomoč, mora biti tudi danes, bom lahko z njimi in zraven. Moram pa še pridodati, da ob tej jezi, žalosti in razočaranju ni naključje, da se je to zgodilo nekomu, ki je mimo grede nekoč vložil ustavno pobudo za ustavno presojo zakona, ki si ga takrat poimenoval za zakon za registracijo traktorjev. In danes je to mogoče, ne vem, ne morem reči, ampak lahko ima neko povezavo s tem, da je to nasilje in nestrpnost nedostojno, nesprejemljivo in seveda tudi neprimerno ravnanje se skazalo na tebi. Hočete reči, da se včeraj povozil tisti traktor? Koliko traktorjev je bilo že do sedaj? Mogoče tudi tisti, ki je botroval temu zakonu, ki ni popoln. Izvolite. Tukaj gor, če lahko, ker ali pa tam, kjerkoli, no? Pod zastavo. Hitro.